Juhuhu, vsi se bomo naučili brati. In kaj ima cesta z branjem? Ima. Branje je namreč potovanje. Potovanje v svet črk in besed, ki jih iz njih zgradimo. Na potovanje pa se največkrat odpravimo z avtomobilom. Jaz sem si tudi enega poiskala. Poišči si ga tudi ti. In če smo rekli, da je branje potovanje v svet črk, nam manjkajo samo še črke. Lahko si jih narediš iz listkov. Spoznali smo že I, A, N. In vsako od njih lahko tudi večkrat napišeš. Ni treba, da so veliki, lahko so tudi majhni listki. In si jih postaviš tako ob cesto. In ko bo šel avtomobil na pot, bo te črke srečeval. Prebral jih bo tako, da tisto, ki jo zagleda, poimenuje, torej pove njen glas. Seveda se najprej postavi na start in gremo na potovanje. Začnemo brati zdaj. Se je oglašal osliček, ko mu je prijatelj zajček pustil na mizi. Kaj? Repo. Kaj pa, če srečamo črke na tak način? Preva. Aji. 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 Kdaj rečemo aji? Morda, ko na nekaj stopimo in nas zbode ali nas zaboli. Avtomobilček gre zopet na start. In na mesto črke I postavim črko N. Glas N. Greva. An. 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 Ban. Pet pod gan. Kaj pa, če zamenjam? Zopet avtomobilček na start in greva. Na. Ponovi. Na. Na, izvoli. Se spomniš? Na, izvoli. Rečemo, ko nekomu nekaj izročimo. Kaj pa zdaj? Startu, greva. Ni. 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 Ni težko. Veš kaj? Ko beremo tudi tri črke. In če dvema dodamo še tretjo, kaj pa zdaj? Beremo od starta naprej. Ina. Aha, ponovimo. Ina. Ina. Mislim, da je v drugem razredu na naši šoli ena ina. Kaj pa, če i zamenjamo in sta v besedici dve enaki črki a? Beremo. Ana. Ponovimo. Ana. Ana. Naša Ana, tako je. In si pripravljen tudi na štiri črke? Avtomobilček je zopet na štartu in greva. Nina. Ponoviva. Gremo bliže črki. Nina.
I zamenjamo z A, dobimo še na, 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 na. Nina, nana. To bi bilo za prvič in prvo vajo vse. Verjamem, da si boš tudi ti naredil take črke, poiskal en lep avtomobilček in potem šel na potovanje v svet črk. Srečno pot!